proti blížni vrátnici, žoga se odbila na stran, tam je poskušal Fortin. Zdaj ima Grvala nekaj možnosti, da izpelje proti napad, razrečene so obrambne vrste Ilirije. Grvala zdaj prodira, Grvala bo šel sam proti vratom in sam na zaključek, Grvala in gol. Lepa akcija zdaj Ernesta Grvala. Žoga je končala v mreži, Grvala pa je vrnil Radobljam zelo, zelo hitro prednost v Ljubljani. Poglejmo še enkrat, takole je zaplesal okoli žoge Ernest Grvala, Vidic ga ni uspel zaustaviti in potem zanesljiv zaključek za Grvalo. Takole, poglejte, lepo preigravanje, dober je v tovrstnih situacijah Ernest Grvala in potem je na, bomo rekli, kar šolski način zaključil ter pripeljal ponovno prednost Radomljanom.